Dober večer. V tokratni oddaji se bomo osredotočili na pomen čuvanja odpadne vode in poslovanja novomeške komunale. Pogledali bomo, kako se odvija gradnja infrastrukture v gospodarski coni Zalog. Oddajo pa bomo začeli s podelitvijo priznanj za poslovno odlično za leto 2016. Na vrhu je novomeška Adria Mobil. Vedeli smo, da smo dobri, zdaj imamo potrditev, da smo odlični, vendar pa odličnega podjetja ni brez odličnih sodelavcev. Je pred dnevi na Brdu pri Kranju o prejemu priznanja Republike Slovenije za poslovno odličnost za leto 2016 dejala Sonja Gole, generalna direktorica Adrie Mobil. Poglejmo, kaj je naša ekipa zabeležila na podelitvi. V novomeškem podjetju so na pot odličnosti zakorakali davnega leta 1997, ko so prejeli prvi certifikat kakovosti ISO 9001. V prehojenih dveh desetletjih je podjetje raslo, se poslovno razvijalo ter danes predstavlja enega ključnih igralcev v svoji panogi. Letno proizvedejo in prodajo preko 13 tisoč počitniških prikolic, vanov in avtodomov ter ustvarijo letni promet v višini preko 350 milijonov evrov. Družba Adria Mobil distribuira in proda 99% svoje celotne proizvodnje na trgih Evrope, Azije in Avstralije. Adria Mobil je danes pojem odlično organiziranega in vodenega podjetja, čigar proizvodnja posluje po načelu vrhunske proizvodne prakse ter v skladu z mednarodnimi standardi kakovosti. Podjetje je trajnostno naravnano in družbeno odgovorno. Poslovno odličnost krepijo tudi z inovativnimi dosežki, kar je prepoznal tudi odbor za priznanja in Adrii še dodatno podelil diplomo za posebne dosežke. Prva dama podjetja Sonja Gole pravi, da bodo najvišje slovensko priznanje za poslovno odličnost, ki ga dve leti lahko uporabljajo kot konkurenčno prednost, poskušali unovčiti na tujih trgih, saj je njihov cilj jasno začrtan. In sicer biti med prvimi tremi najuglednejšimi, najuspešnejšimi blagovnimi znamkami v Evropi. Naša dolgoročna vizija pa je rast in razvoj proizvodov in storitev za prosti čas, ne samo v Evropi, ampak tudi globalno v svetu. Adria Mobil je danes pojem timskega dela, znanja, inovativnosti ter zadovoljstva strank in zavzetih zaposlenih. Dobre rezultate ni moč dosegati tudi brez dobrih izdelkov, brez visoke kakovosti in brez zadovoljnih zaposlenih na eni strani in na drugi zadovoljnih kupcev. Ponosni smo, da nam naši kupci priznavajo, da so naši izdelki vrhunski. Kar potrjujejo tudi številna mednarodna priznanja, ki jih prejemajo v zadnjem obdobju. Predvsem smo ponosni na nagrade iz nemškega trga kot najbolj konkurenčnega okolja, v katerem Adria deluje. Ponosni smo na evropske nagrade za inovativnost in še kaj bi lahko naštevali. Vsega tega pa ne bi mogli doseči brez prizadevnih zaposlenih. To je moje prepričanje, moj moto, da ljudje so tisti, ki ustvarjajo sisteme, ljudje so tisti, ki ustvarjajo dobre produkte, ki zagotavljajo kakovost. Ljudje so tisti, ki s svojim znanjem prispevajo k napredku, z inovativnim pristopom omogočajo rasti in razvoju podjetja in pravzaprav na koncu, kakorkoli, odličen sistem potrebujemo, potrjujejo in izvršujejo ga pa ljudje. Priznanja za poslovno odličnost v Sloveniji podeljuje od leta 1998. Na lanskoletni razpis se je prijavilo 6 podjetij, vsa iz zasebnega sektorja. Potrebno je vedeti, da smo pred krizo imeli tam nekje do 10 podjetij, da smo zdaj številke obrnili navzgor in da se razlika v zadnjih dveh let, ko smo imeli prijavljena podjetja samo iz javnega sektorja, zdaj res drastično stvari spreminjajo in to je na nek način en signal, da se pač stvari v gospodarskem smislu v Sloveniji predstavljajo na bolje in jaz verjamem, da bo v naslednjem letu še več tudi velikih
in večjih slovenskih podjetij, ki se bodo potegovala za ta laskav naslov ali pa laskavo priznanje, priznanje Republike Slovenije za poslovno odličnost. Nagrada sama po sebi ne pomeni ničesar. Po krizi so namreč preživela podjetja, ki so uspešna na domačem, predvsem pa na tujih trgih, še dodaja minister Počivalšek. Predsednik Republike Borut Pahor je v govoru orisal prehojeno 25-letno pot naše države in izpostavil, da je treba za velike, kvalitetne, trdne uspehe graditi pametno, premišljeno, dolgoročno. Da uspeh ni samo dobiček, je tudi to in predvsem to, ampak še kaj več. Dober odnos z okoljem, skrb zanj, dobri odnosi s sodelavci. Vse, kar sodi k temu, da lahko kot odgovorni ljudje v politiki, v pravu, v biznisu, z zadoščenjem pogledamo na svoje odločitve. Med finalisti so bili tudi Europlakat, Droga Kolenska in Elektrocelje, ki ima svojo enoto tudi v Krškem. Mi smo tretji distributer po velikosti v Sloveniji, oskrbujemo cirka 170 tisoč odjemalcev in pokrivamo teritorij v velikosti 22% Slovenije. Prejeto priznanje razumejo kot pokazatelj, kaj si o njih mislijo. Naši podizvajalci, dobavitelji, predvsem pa naši odjemalci. Adriaši so na unikaten način potrdili, da je za doseganje uspehov potreben kolektivni duh. Vanj pa vsak posameznik vloži tudi del sebe. Če v nekaj zares verjameš, potem najdeš tudi pot, da prideš do tega cilja. In v preteklosti so na cilju s priznanjem za poslovno odlično že bili nagrajeni. Krka, Revoz, Trimo in TPV, kar je dokaz, da so dolenska podjetja nadpovprečno uspešna. Zdaj pa k temi, ki se tiče nas vseh. Pomena pitne vode se najbrž najbolj zavedajo tisti, ki je nimajo ali pa jo imajo zelo malo. A morali bi se ga vsi. Tudi na to opozarja 22. marec, svetovni dan voda, ki pa je bil letos v znamenju odpadne vode. Akciji osveščanja se je pridružila tudi novomeška komunala. Na Dolenjskem je bilo v preteklih letih veliko narejenega na področju pitne vode, izzivi v prihodnje pa so predvsem glede odpadne vode. Na stojnici postavljeni izdelki so obiskovalcem prikazali na eni strani hrano, ki jo uživamo, na drugi odpadke, ki bi jih morali odvreči v ustrezne zabojnike, a vse prevečkrat pristanejo v straniščni školki. Največja težava je v tem, da se v kanalizaciji ostanejo ostanki hrane in pa biološki odpadki. Vemo, da se biološki odpadki in pa hrana nikakor ne meče v straniščno školko, ampak za v to namenjene zabojnike. Torej, biološki odpadki se zbirajo v bioloških zabojnikih, ki so postavljene na terenu, oziroma se kompostirajo v okviru lastnega gospodinstva. Hrana, torej ostanki hrane, pa sodijo v zabojnike za mešanje komunalne odpadke. Prav to je nesprejemljivo, pravi Klemenčica, ima komunala dobro razvito infrastrukturo. Lokacije, tako zabojnikov za biološke kot mešane odpadke, so blizu gospodinstvom. Ker pa ljudje mečemo hrano in biološke odpadke v kanalizacijo, nastanejo težave. V prvi vrsti se razmnožujejo zajedavci. Največ podgane, torej mi enkrat na leto imamo s tem zelo velik strošek, da potem v jaške nastavljamo hrano in pa vabo za podgane. Druga težava pa je ta, ker potem sam proces čiščenja odpadne vode poteka ob tem zelo moteno in so učinki čiščenja na koncu slabši, kot bi sicer bili. Sicer pa na komunali, ki pokriva 8 dolenjskih občin, zdaj pripravljajo elaborate za izračun lastne cene na osnovi lanskega poslovanja, ki jih bodo do konca marca poslali občinskim svetom. Če pogledamo samo lansko poslovno leto, ga ocenjujem za vsebinsko zelo, zelo zahtevnega. Saj lahko rečem, da smo začeli z dvema zgodovinskima projektama na področju vodooskrbe.
Z vidika poslovanja lahko ugotovimo, da je sam poslovni izid nekoliko slabši, kot je bil v preteklem letu, oziroma 2015. Razlogi so v zmanjšanju količin odpadkov in enakih stroških. V letu 2017 pa so se prenesle tudi določene aktivnosti povezane s suhokranskim vodovodom in hidravličnimi izboljšavami vodovodnega sistema Dolenjske. Kar se oblikovanja cen tiče, bo treba, tako Klemenčič, največ narediti na področju cen odvoza in zbiranja odpadkov. Tukaj lahko povem, da je območje novomeške komunale daleč najcenejše v Sloveniji. Glede na to, da se količine zmanjšujejo, stroški pa na eni strani povečujejo, ker seveda povečujemo na terenu infrastrukturo, bo predlog občinam, da se resno usedemo skupaj in dorečemo, bom rekel, cenovno politiko na področju zbiranja in odvoza odpadkov. Komunala bo tako občinskim svetom predlagala povečanje cen odvoza odpadkov. Ali se bodo te spremenile, pa je odvisno od občinskih svetnikov. Na področju vodovoda in vodarine si na komunali prizadevajo, da bi vzpostavili enotne cene na območju vseh 8 občin. Cilj je, da bi letos prejeli vse potrebne dokumente. Enotna cena pa bi, če bi dogovor dosegli, veljala od 1. januarja 2018. Zdaj, če bomo prišli do skupnega dogovora o enotni ceni vode, se seveda v največji občini, torej v največji občini, mestni občini Novo mesto, cena nekoliko povečuje, v vseh ostalih občinah se ta cena znižuje. Po drugi strani pa, kar je ključno z vidika poslovanja komunale, da bi končno uredili regijski vodovod in vse vodovodne sisteme med sabo povezali. Kar se naložb tiče, je v spredju gradnja obeh vodovodov, ki zadevata vseh 8 občin, ki jih pokriva komunala, ter še 2, ki ne sodita pod njeno okrilje. Tle moramo le poudariti, da se bo v omrežje zdaj do sredine 2018 leta financiralo dobrih 40 milijonov evrov, zgradilo se bo preko 150 km novega in obnovljenega vodovodnega omrežja, novi vodohrani, obnovljeni vodohrani, to bo seveda ključna sprememba na področju infrastrukture. Potem nekatere občine so kljub velikemu finančnemu zalogaju v teh 2 investicijah tudi zelo aktivne na izgradnji novih kanalskih sistemov. Trenutno se recimo v Novem mestu sanira in na novo gradi kanalizacija Šentjošt in pa Potovrh, v pripravi recimo Smolenja vasi. Na področju odpadkov sprememb ne načrtujejo, saj ocenjujejo, da so na terenu vzpostavljenim sistemom učinkoviti. Želijo pa si, da bi občine, ki še nimajo zbirno-reciklažnih centrov, to v čim krajšem času postavile. Zato, ker v tistih občinah, kjer pa ZRC-ji delujejo, pa se tudi pri učinku glede ločenega zbiranja odpadkov to zelo dobro pozna. Je pa Klemenčič razočaran nad stanjem pri ločenem zbiranju odpadkov. Jaz si upam trditi, da so razpoložljivi volumni na terenu zadostni, če pogledamo vse volumne vseh ločenih frakcij. Žal pa ugotavljamo, da enostavno ljudje ločevanje odpadkov še niso sprejeli za svojega in če je še mogoče razumljivo, da je na območju, kjer je ekološki otok, mogoče res nekoliko bolj oddaljen, in preostane v mešanih komunalnih odpadkih vse, nikakor ne morem to razumeti, da se zgodi tam, kjer je ekološki otok in ko pregledujemo vsebino zabojnikov, je v mešanih komunalnih odpadkih vse, ostali zabojniki so pa dejansko prazni. Tako veliko pozornosti namenjajo temu, kako to zavedanje obrniti. V to bodo tudi letos usmerili veliko aktivnosti. Te akcije bodo večplastne, eno je seveda ozaveščanje preko vrtcev, osnovnih šol in posrednjih šol, teh projektov je komunala speljala že kar nekaj. Povabili bomo seveda vso zainteresirano javnost, potem je v okviru akcije pod okriljem mestne občine Vse se vrača, ker bo novo obdobje in bomo pripravili skupaj nove vsebine. Največji poudarek pa bo v prihodnje na dejanski kontroli na terenu, vsebina zabojnikov, direktnega ozaveščanja občanov od vrat do vrat.
Pri ozaveščanju pa bodo sodelovali z vsemi tremi medobčinskimi inšpektorati, ki delajo na tem območju, ne z namenom kaznovanja, ampak ozaveščanja o pomenu okolja, še dodaja direktor. Nadaljujemo pa v Straži. V straški občini razvijajo gospodarsko cono v Zalogu, ker nekateri obrtniki že imajo svoje prostore. Zdaj pa se jih obeta še več. Začeli so namreč urejati gospodarsko infrastrukturo. V okviru projekta gre za prvo fazo, bo zgrajena vzhodna vpadnica v cono od lokalne ceste Zalog-Straža do obstoječih poslopij. Celoten projekt je vreden 800 tisočakov, zanj pa so na razpisu Ministrstva za gospodarstvo pridobili 380 tisočakov nepovratnih sredstev. Sam projekt pa zajema gradnjo ceste v dolžini 800 metrov, gradnjo vodovoda, fekalne kanalizacije, meteorne kanalizacije, gradnjo srednje napetostnega voda, nizko napetostnega voda in pa tudi telekomunikacijske kanalizacije. V okviru tega projekta bo postavljena tudi nova trafo postaja. Kar je zelo pomembno za nadaljni razvoj gospodarske cone. Z izgradnjo te infrastrukture opremljamo zemljišča, ki so v lasti občine Straža. Dejansko opremljamo tako imenovano prvo fazo. Gre za zemljišče v površini nekaj več kot 12 hektarjev. To zemljišče so že zasedajo obstoječi podjetniki, smo pa na dveh javnih razpisih za prodajo zemljišč po nižji subvencionirani ceni prodali zemljišča v površini 4 hektarje, to je 12 gradbenih enot. Imamo pa na razpolago še 7 gradbenih enot skupne površine 2,8 hektarja. Razpis za prodajo teh gradbenih enot pa bomo objavili predvidoma v mesecu maju po sprejemu spremembe podrobnega občinskega prostorskega načrta gospodarske cone Zalog. Na prvih dveh razpisih so kar nekaj gradbenih enot pokupili obstoječi obrtniki za širitev dejavnosti, nekaj pa je tudi novih. Povezano s tem so tudi nova delovna mesta, prav tako z razpisom za nepovratna sredstva, v okviru katerega smo predvideli tudi na podlagi poslovnih planov podjetnikov nekaj več kot 30 novih delovnih mest. Zanimanje za nezasedena zemljišča je, pravi župan, veliko. Občinska uprava oziroma sam kot župan ne vidim težave, da ne bi prodali teh 2,8 hektarja zemljišč, namreč že sedaj je bilo povpraševanje za več teh zemljišč. Gradnja gospodarske infrastrukture naj bi bila po časovnem načrtu izvajalca ljubljanskega podjetja Perc Gradnja končana v 3 mesecih. Za konec oddaje pa smo tudi tokrat pripravili na svet, v novic področja kadrovanja. Nadaljujemo namreč z mini šolo karizmatičnega vodenja, ki so jo zasnovali v svetovalnem podjetju Profiles International, v njegovi sestavi deluje tudi kadrovska asistenca. V prihodnih tednih želimo s konkretnimi primeri vodstvenemu kadru svetovati, kako naj bo pri svojem delu boljši in učinkovitejši. Zaposleni so eden ključnih vzvodov za delovanje podjetja. Zelo pomembno je, da imajo vodjo menedžerja, ki jih usmerja k doseganju začrtanih ciljev. Na trgu se pojavlja veliko sprememb, zato jih je potrebno spremljati. Za nas je pomembno, da dejansko spremljamo te spremembe, ne samo, da jih spremljamo, ampak da jih poskušamo tudi predvidevati in jih dejansko vpeljati potem tudi v svoje delo. To pomeni, da smo lahko potem med prvimi. Seveda zelo pomembno se mi tudi zdi to, da vse te spremembe, ki jih vnašamo v delovne procese, na nek način vnašamo na tak način, da izboljšujemo svoje procese dela, da jih optimiziramo in da preko same optimizacije poskušamo določene naloge izločiti tiste, ki so morda odveč, kar pomeni, da delamo potem tudi bolje. Osebni razvoj je zame ključnega pomena. Kaj pomeni osebni razvoj? Pomeni znati si postavljati v bistvu svojo življenjsko vizijo, znati si postavljati svoje poslovne cilje, karierne cilje,
Seveda ob tem ne smemo pozabiti na določene osebne cilje v svojem življenju in če želimo te cilje seveda tudi dosegati, potem pa predvsem pomeni to, da moramo delati spremembe pri sebi. Zelo dobro bi bilo, da bi si tudi vodje v času svoje kariere odgovorili na vprašanje, zakaj so me zaposlili. Seveda je zelo pomembno, da tudi vodstvo zna povedati svoje pričakovanja, ampak takrat, v bistvu, kadar nekako tega nimamo ves čas v glavi, je pa zelo pomembno, da se to sprašujemo tudi sami, zato da znamo, da držati svoj fokus k doseganju svojih ciljev in pa k doseganju ciljev podjetja. Ali obstaja neka določena lastnost, na osnovi katere lahko rečemo, da ima posameznik potencial za vodenje? Da, odgovarja Lubejeva. A pred tem je potrebno dobiti odgovor na dve ključni vprašanji in sicer... Ali imam pogum, da se soočim z težkimi situacijami in se iz njih učim? To je v veliki meri pogojeno z radovednostjo in z željo, da premagam sam sebe, torej svoje ovire. In drugo takšno vprašanje je, ali konstantno delam na lastnem razvoju, torej na razvoju svojih veščin. Tisti, ki ne izpolnjujejo teh dveh pogojev, absolutno niso primerni za vodstveni položaj, še dodaja. Danes bomo podrobno gled vzeli novo točko napačnega vodenja, šibke sposobnosti vodenja ljudi. Kako prepoznamo vodje, ki imajo šibke sposobnosti vodenja ljudi? Običajno ne vzpostavijo zaupanja, ne držijo obljub in ne spoštujejo osnovnih načel zaupnosti. Na težavna in neprijetna vprašanja, ki se vedno zgodijo v podjetjih, redko podajajo direkten odgovor. Izogibajo se prevzemanju odgovornosti in zelo hitro okrivijo druge za njihove napake. Manjka jim tista integriteta, to pomeni, da so njihove besede skladne z njihovimi dejanji. Ne uspe jim učinkovito prenesti odgovornosti in zato običajno obstaja več razlogov. Prvi je ta, da ne zaupajo sami sebi, torej v lastne sposobnosti in zato raje zadržujejo ljudi spodaj, kot pa da bi jim pomagali, da bi se skozi izkušnje in odgovorne naloge razvijali. Drugi razlog je lahko ta, da ima vodja občutek več vrednosti. Drugim ljudem ne zaupa, zase ima mnenje, da je superioren, zato jih prekomerno kontrolira in se kontroli zelo nerad odpove. Pravzaprav na kontroli gradi svojo pomembnost. In tretji razlog je običajno ta, da ne razumejo, da je odgovornost potrebno delegirati glede na sposobnosti in potencial svojih ljudi. Za vsak problem tudi pri neustreznem vodenju obstajajo rešitve. Obstajajo torej določena vedenja, ki nam bodo pomagala, da nam bodo ljudje sledili. Ker bistvo vodenja ljudi je, da nam ljudje sledijo. In ena izmed takih vedenj je, zelo pomembna pri vodenju, da dane obljube vodja vedno izpolni. In vodje imajo prav tukaj veliko krat slepo pego. Zase menijo in sebi vidijo, da obljube izpolnjujejo, ampak mi smo zmerjeni ugotovili, da njihovi sodelavci na te stvari gledajo povsem drugače. Pomembno je, da je oseba zaupanja vredna, da vam lahko ljudje zaupajo pomembne in zaupne informacije. Bodite pošteni v odnosu do drugih. Za vse imejte enaka merila. Kažite visoke etične standarde in vrednote podjetja upoštevajte pri svojem delu. Vodje, bodite uspešni, pravilno usmerjate ljudi, ki jih vodite in jim na razumen način predstavite zahtevane naloge. Z novo zgodbo karizmatičnega vodenja nadaljujemo čez teden dni. Pri koncu našega današnjega druženja smo. Vse vsebine oddaje Smo dobri gospodari so na ogled na naši spletni strani www.vaskanal.com. Lep pozdrav do prihodnič.